Okay. Je to cvičok. Sakrit by sa sakrit 9 štyr pokrom. Boris sa kaváce mne jedno priatla. Si zaspalo? Se šlišva? Kje pa si ti? Guvaš. Dobar je. Če je vlo guvaš? Dobar je. Za resne ljudi si bi začela. Kako? Za resne ljudi si bila že začela. Ja. Moramo še Vojkota pa robi. Brez Vojkota lahko začnemo zdanje. Jaz mislim, da Dolenjsko sekcijo bi morali mi ustanoviti že zdaj. Ni uradno pa, ne. Za sekcijo ne treba nobenih uradnih stvari, kot se pove na dopisu, da sekcija deluje, pa konc. To je bilo pa povedano in zdavno je že rečeno. Ne, se če bi mi vedeli, mi bi se včlanili, ne. Zato je pa, nismo vedeli. Kaj, Rabaška? Ovo je super. Kaj, da vidiš ostrino, ali kaj? Če bi šli v galerijo, pa bo bo. Zdaj, kako je ta zgodba nastala? Zdaj, na zadnje smo imeli v oktobru, smo imeli Evropi, ampak nekaj malo bolj zares smo se pogovarjali o tem, da končno to tudi naredimo. Ljudje so bili zelo navdušeni tam na samem obročkanju, prikazu in tako naprej. In pa smo rekli, evo, stvar je zrela, da to izvedemo. Pa smo se usedli, da bomo to naredili nekako za Martinovo, kot se spodobi za Dolenjce. No, pa nam to nekako še ni uspelo. Taka je ne, kar nekaj teh formalnih zadev, ki jih moramo upraviti, pa bi kar začel s tem. Mi smo se že malo prej podgovarjali, da ne bodo prihajali tukaj zdaj do tisti jaz zapisnikarja Matejo, potem pa še dva overovitelja, rabimo tamle Dušan Klenovšek in pa... Se pravi, kdo je proti, no, tako mu rekli. Evo, temu. Nihče? Ok. Pa če še kdo vzdržan, moš tudi... A ja, je kdo vzdržan. No, tako. To je bilo napisan tam prvabilu, že dnevni red, se pravi, imamo potrditev pravilnika sekt, pa zakuska. No, tisto smo že imeli, no. Tako da, to smo preskočili, no. Jecam se. Pravilnik sekcije in pa potrditev pravilnika sekcije. Oziroma, bi bilo se spodobali, ja, ker imamo tukaj tudi. Mislim se, kdo zdrži, nekako. Ok, voilà. Potem imamo potrditev pravilnika sekcije. Zdaj ne vem, jaz tole lahko vam preberam, tale pravilnik sekcije, k sreč mi.